To je to za ta denar. Dober jutr, dela je ura 5 zjutraj, mi smo pa v Kamenški Bistrici in gremo na skuto. Najprej bomo šli na Kokrško sedlo, od tam pa do bivaka pod Grintovcem, kjer bomo odložili odvečno robo. Bomo pa šli na skuto in nazaj do bivaka, kjer bomo prespali. Naslednji dan pa čez Mlinarsko sedlo na Grintovc. Evo, zdaj imamo 2 uri pa pol do Kokrškega sedla. To je bil pa plast, le po mojem. Zdaj v bistvu sam tukaj naravnost gor, da pridemo na Kokrški sedel. Zdaj se je v bistvu že dan naredil, tako da sploh ne rabimo več luči. Kar ena stara zajla. Zdaj grem pa tlele gor, sam zato, ker lahko. To je priprava zdaj za K2. Ja. Čeprav vojače, če ima še en cepin. Ja. Tada! Še ne 50 višinca, pa bomo prišli na sedel. Evo ga, sedel. Lih 3 ure smo nucali do gor. Tale pa Grintovc. Zdaj pa naprej do bivaka. Tukaj se vidi, da ni noben hodil, tako da smo v bistvu ta prvi. In bonus tega je, da imaš lepe razglede, pač ka ni nič shojen, sam slabost je pa, da moraš shoditi. Tako da pol več energije ponucaš. Zdaj pa tukaj gor za skuto. Za Grintovce gre pa tle levo. Pa takole ke, pa gor po plati. Zdaj pa tukaj en nevaren del. Bomo šli pa tako gor do bivaka, tam bo pa spet v redu. Tlele je kar izpostavljen.
Jaz komi čakam, da odložim 10 kil pri bivaku. Se zdaj tudi drži pik, če ga tako daš. Ja, je v redu. Zdaj pa tukaj ob skali so spet lahko lukne. Tako da zdaj bom šel spet dol, pa pol na desno. Meni kar dol teče iz čelade. Pač tle je zdaj tako 20 stopinj. Kar cela skala se maje. Ne vem, če smo lih najboljšo pot ubrali, mogoče če bi šli tle, pa pol dol pa sem. Zdaj smo v bistvu malo naokoli šli. Tam itak je povsod že čist južen sneg. Evo ga tamle gor bivak. Še pol ure, po mojem, da. A? Ja, tle je boljši. Ker tam je bil tako res najslabš. Ja, se pravi. Evo ga. Bivak. To je to. Evo, ratal nam je odpret vrata, sam je kar sneg noter. Evo ga. Noter. Tele ta zgornja vrata so pa zaklenjena. Makaroni. Se mi imamo pa svoje sabo. Malo so vrata skrivljena in je zato pol sneg noter prišel. Je pa tle v bistvu takole ležišča, pa še en štuk tlele gor. Se te bivaki drugač niso narejeni tako, da sam priješ pa spiš tako, kamo zdajle mi, ampak zdajle pozim itak njim benga, tako da, ker to je bolj tako za vsili, če je kakšna nevihta ali pa to. Ampak zdaj pozim so itak praznike tle njim benga, tako da namom ben mu na poto, če mu eno noč tlele prespal. Evo, še neka muha. Evo, zdaj sem razmontiral cel ruzak. Zdaj pa sam tist, kar rabam, vzamem s sabo. Tole je recimo kilo, ki je še tale omaka. Pa tole recimo kila pa pol. Pa še pol kile. Evo, je to zdaj 3 kile manj, že kuj. Pa recimo še gorilnik. Pa še recimo tole flašo lahko tle pustim, pa spalko, pa tole blazino. In pa sem nabral za več kot 5 kil ziher, da bom lahko tlele pustil. In bom veliko lažje gor hodil. Evo, tele stvarim pustil, tako da zdaj bo ruzak veliko manjši. Pa tudi lažji. Zdaj pa naprej. V bivaku smo pustili stvari, tele vrata so že čist skrivljena. To je en mogel na polno nekaj navirati.
ker te vrata so tako v dveh delih in sploh ne vemo zdaj, so ta zgornja zaklenjena ali je sam toliko skrivljen, da se ne da odpreti. Ampak važno, da so ta spodnja odprta, no, tako da smo lahko prišli not. Ja, nič, zdaj pa na skuto, ne. Zdaj bomo videli, kakšen je sneg, se predvidevam, da bo tlele še čist južen. Sam ne more biti pa toliko slabo, kakor tam, ko smo gor hodili. Tam je bil pa res za nič. Zdaj pa plan je, da gremo takole gor, pa na skuto. Kaj pa skrita za temule vrhom, ki se imenuje Štruca. Kakšno je tam vzad? Ta punjava, to je pa noter.
Evo ga vrh. To je to za ta denar. Smo nucali skoraj 9 ur, zato ker smo rabili celo pot gaziti do gor. Tamle dol je pa Štruca, kjer smo bili prej. Tole zadnji je Grintovc, od zadnji Kočne, tamle čist dol je pa Triglav. Pa imamo pa tlele še Kalški greben, tukajle so pa Turska gora, Brana, tole je Planjava pa Ojstrica. Zimska skuta je malo višja, za ene 2 ali pa 3 metre. Zato kaj toliko snega tlele gor. Zdaj pa nazaj dol. Se zdaj imamo, evo, bivak je tamle v senci. Ene 2 ur imamo duke. Tako da bomo prišli še pred nočjo. Tale sneg je edin nevaren, ker se ful nabira na dereze. In potem lahko se ga toliko nabere, no se zdajle sem si lih spucal, ampak se takole vse zafila in pol čist zgubiš stik s podlago. In lahko padeš zaradi tega. Evo, zdaj ima pa skuta že pot narejeno. Ni več toliko lepa, kakor je bila, ko smo prišli. Križiše. Evo, skutaj, tle smo zdajle prišli. Jutri zjutraj bomo šli pa na, se pravi, Mlinarsko sedlo, pa pol na Grintovc. Takole, kaj gor. Zdaj pa nazaj do bivaka. Se tlega itak ni. Cojzova koča, to je pa tista na Kokrškem sedlu. Se zdaj imamo pa do bivaka samo še ene 20 minut, po mojem, da. Pol pa jest. Treba skuhati makarone. Zdaj edin problem je plin. Zato, kaj imam jaz pol une bombe, pa Matevž ima pol. Tako da upam, da bo zdržal za makarone, hrenovke, kranjsko klobaso, pa še za vodo, če bomo rabili sneg staliti. Evo ga, smo nazaj. Moja soba. Uštimana. Zdaj pa grem dol v dnevno jest. Pridi, večerja. Večerja je na mizi. Kaj je vse rdeč. Na zahod smo pa v bistvu zamudili, ker smo jedli hrenovke. Dalam pa jaz tale piškar s snegom, da bomo imeli za makarone.
Sam zdaj ga pa tlele ful piha. Kakujka smo pa sem gor prišli, pa ni bilo niti sapce. Evo ga, druga runda, makaroni. Zdaj pa še kubasa. Ta bolj za na konc. Ja. Evo, še ta tretja runda končana. Najprej smo skuhali kubaso, zdaj pa še malo popekali. Evo ga, večer je konc, zdaj pa spat. Takle sem si naštimal za spat. Po pa zjutraj ob 4:30 auf, pa na Grintovc.